Tako strumno so se priložnostni manekeni in manekenke sprehodili po modni brvi Ormoškega gradu, da bi predstavili oblačila iz ponovne uporabe. Ste kdaj pomislili, da bi lahko vaša oblačila, ki vam morda ne služijo več, le polnijo omare z manjšo ali večjo dodelavo ali preoblikovanjem, predstavljala nov, sodoben, družbeno odgovoren in trajnostni trend? Doktorica Marinka Vovk, specialistka ponovne uporabe, naša dolgoletna soustvarjavka in avtorica rubrike Sklenemo krog, si s svojimi sodelavci kar v 9 centrih po Sloveniji prizadeva za vedno nove aktivnosti, ki ne le da omogočajo delovna mesta socialno ranljivim skupinam ljudi, temveč s svojimi zgledi in aktivnim delovanjem spodbuja tudi spreminjanje zakonodaje in ustvarjanje boljših pogojev za bolj odgovorno ravnanje z odpadki kot viri za nove izdelke. Ko smo začeli s to dejavnostjo, večina ljudi je ostala še na tisti stopnji razumevanja, kaj sploh pomeni ločevanje, se pravi, da pravilno odloži papir, plastiko, steklo, ostale odpadke, takrat še niti biološki niso bili obvezni v ločevanju. In če pogledamo zdaj, po 7 letih, ker je to že stalnica, to je že nekaj, kar vsi vedo, bi lahko rekli abeceda, sedaj se večina potrošnikov že ukvarja s tem, na kak način lahko sam prispeva k zmanjševanju odpadkov, torej tudi ko kupi neki izdelek, želi vedeti, ali je to zdaj možno naprej uporabiti, ali vsebuje komponente, ki vsebujejo nevarne kemikalije, zlasti pri oblačilih, marsikdo vpraša, ali ta izdelek vendarle ne vsebuje hormonskih motilcev in pa seveda strupenih kemikalij. Če se to spraševalo pri živilih, ker je to še vedno bolj pomembno pri hrani, sedaj postaja tudi pri ostalih izdelkih, kajti mnogi opažajo, da so občutljivi ali celo preobčutljivi na te komponente in seveda ni vseeno, kaj daš na sebe, kaj nosiš, kaj dnevno uporabljaš, tako da ta alternativa, se pravi ta sekundarni nivo, ki ga ponovna uporaba nudi, postaja vedno bolj pomemben tudi iz zdravstvenega vidika in kar opažamo je, da ljudje želijo te informacije, hočejo vedeti, kje tak izdelek dobi, hoče vedeti, kako je ta izdelek nastal, odkot je prišel, ker vemo, da nek izdelek za euro 99 pa še enega dobiš za stojn zraven, ne more imeti svoje prave zgodbe drugje kot v izkoriščanju delovne sile, okolja, pa da ne govorimo vseh, ki so vpleteni, ker je seveda merilo samo to, da se doseže cena, ki pa ni realna, ki pušča posledice dolgove naslednjim generacijam. Veliko ljudi tega ne mara. In to nam je zelo pomembno sporočilo, da smo sposobni odgovoriti na ta ključna vprašanja družbe, ki grejo v to smer biti odgovoren do sebe, torej do svojega zdravja, načina življenja. Vedno bolj postaja način življenja ta življenjski slog in Ministrstvo za okolje in prostor v podpori tudi okoljsko-raziskovalnemu zavodu s projektom 3R, torej prepreči, ponovno uporabi, recikliraj, popravi, kar je posebna smernica popravila izpostavljena, daje te možnosti, kajti brez informiranja ne moremo pričakovati, da bodo to ljudje vedeli sami od sebe, zagotovo ne. Tokratno oddajo posvečamo predvsem področju oblačil oziroma predelavi tekstilnih odpadkov, ki se z dobrimi ustvarjalnimi idejami in spretnimi rokami spremenijo v sodobne in všečne kose oblačil ali modnih dodatkov. Velik poudarek je zato namenjen ozaveščanju in vzgoji vseh, še posebej pa je to pomembno za mlade. V projekte Centrov ponovne uporabe oziroma okoljsko-raziskovalnega zavoda se vključujejo tako vrtci kot osnovne in srednje šole, pa tudi fakultete. Kot posameznik je lahko svojim prispevkom, ki nas ne stane nič, saj nekaj, kar bi sicer zavrgli, podarimo centrom ponovne uporabe, prispevamo k varčevanju virov in spodbujanju lokalnih zelenih delovnih mest. Popravila in preoblikovanje oblačil pomembno prispevajo k zmanjšani porabi surovin in omejevanju umazanja industrije, v kateri ima prvo mesto prav tekstilna industrija. Ena od zanimivih zamisli ustvarjalcev v centrih ponovne uporabe je v tem, da lahko gradivo za simpozije, kongrese in podobno spravimo v lične torbe, mape in izdelamo oznake za udeležence.
Vse to pa ima tudi trajno in večstransko uporabno vrednost. Ja, seveda, Marinka, poznamo vas zmeraj tudi kot zgled ponovne uporabe, to, kar date nase, nekako s tem tudi pokažete svoj zgled in prav predpasnički, ki so zdaj kot delovna obleka pravzaprav vaših sodelavcev. Tako smo uvedli zdaj celotno verigo, torej vseh 40 zaposlenih uporablja enako in različno delovno opremo. Predpasnik je najbolj univerzalen in obenem tudi in tak simbol delavnosti. Že od nekdaj so Slovenci kot delavci nosili predpasnik. Ali zdaj pač okoli vratu ali samo, ampak to je nekako simbol, da nekaj delaš. Glede na to pa, da se gibamo in v trgovini in v skladišču, je seveda to praktično, lahko imaš pri sebi kaj za napisati, vedno rabiš neko evidenco, seveda telefon moraš biti dosegljiv in je to enostavno praktično, izdelano iz džinsa, prvič zato, ker je to trpežno, ne omaže se tako hiter, kombinacija z ostanki blaga daje potem zopet neko pestrost in vsi imajo ali pa imamo, torej enak, vendar različen predpasnik. In s tem smo takoj prepoznavni, vsak, ki pride v trgovino, aha, ve, da pač tile spadajo skupaj, enostavno se nosi po zimi tudi, ko se treba bolj obleči, je lahko isto uporaben, tako da ni za neka tesna delovna obleka, ker se potem komaj gibaš, ne počutiš se v redu. S tem pa seveda dajemo tudi signal potrošnikom, da lahko tudi sam iz nekega na videz neuporabnega kosa, nekaj na novo narediš in seveda s tem uporabiš. Poleg tega, da smo mi itak vsi oblečeni v ponovno uporabo, nihče od nas ne kupuje zdaj v tistih novih trgovinah, novih pod narekovajem, ne? Ker vse tisto, kar je novo, itak preko slej pride do nas. Tudi na ta način pokažemo, da smo lahko tudi podporniki tega zagovorništva, socialnega podjetništva, torej podpiranja delovnih mest, ki nastanejo iz težav, iz problemov in rešujejo te okoljske in pa socialne probleme, kajti nove zaposlitve pomenijo novo upanje, novo življenje, ne nazadnje vsak, ki ima lahko to upanje, torej da je sposoben sebe preživeti, je to veliko več, kot pa da dobiš nek paket nekih izdelkov, ki te mogoče res tisti trenutek osreči, ampak že naslednji uro imaš isto težavo, brezposelni si, nimaš kaj delati, nihče te ne rabi in naš pristop je ravno k temu, da vključujemo tudi zunanje sodelavce, ker na ta način jim damo delo, če pa jim damo delo, pa pomeni to, da lahko tudi preživijo. Z bolj odgovornim nakupovanjem lahko PVC vrečke za enkratno uporabo zamenjamo s takšnimi za večkratno narejene, recimo iz tekstilnih ostankov. To so te vrečke. Ljudje bojo za njimi nakupovali oziroma dajali svoje blago nakupljeno v te vrečke, so pralne, različne dimenzije, potem tudi zelo enostavne, lepe. To pomeni, da s 1. januarjem tudi gredo iz prodaje plastične vrečke. Nadomestilo so te vrečke. Potem imamo tudi vrečke za shranjevanje sadja in zelenjave. Zelo praktične, pralne, narejene so iz prozornih zaves, ponovne uporabe. Nato imamo tudi veliko vrečko. Večnamenska vreča je namenjena shranjevanju oblačil. Lahko jo imamo v omari in v to vrečko shranjujemo oblačila, na kar potem odnesemo v trgovine, centre ponovne uporabe. Centrom ponovne uporabe in zaposlitvenim centrom Eko se Ormož uvršča na svetovni zemljevid okoljsko in družbeno odgovornih lokalnih skupnosti. Sigurno pa je v tem 21. stoletju, dobe potrošništva materialističnega, prav, da se zavedamo, tako kot tudi pravite, zelenih stvari, to se pravi obnovljivih in zdi se mi, da dosti krat prehitro kako stvar odvržemo in da je v tem mogoče tudi bodočnost naša, nenavadnje zmanjšanje razno raznih odpadnih stvari in pa predvsem se mi zdi tudi zelo pomembno, predvsej težje zaposljivih ljudi je v tem centru, ki se družijo in to je ena socialna mreža, ki se mi zdi mogoče še bolj pomembna kot pa vse ostale stvari. Zagotovo gre za en premik, lahko rečemo Ormož na svetovnem zemljevidu to vrstnih dejavnosti, ne nazadnje je to tudi potreba sodobne družbe. Kaj pa menite o okoljski osveščenosti na območju Ormoža? Ja, tako kot verjetno vse posod Slovenije je še premajhna. Sam sem sicer član zelenih, pa jih ne jemljem kot neka politična stranka, ampak v bistvu moramo
vsi v zadnjih letih delam šolstvo, se je precej spremenilo, mogoče ravno na vzgoji, to se pravi, skozi eno generacijo lahko računamo, da bomo osvestili mlade in pozneje dosti bolj odgovorno pristopali do ravnanja z materjo zemljo, ki ni naša, kot se marsikdaj lastimo v tem trenutku, ampak jo moramo pustiti tudi zanamcem. Doktorica Marinka Volk je tokrat za našo oddajo pred mikrofon povabila tudi nekaj sogovornikov, ki so prispevali k uspešni izvedbi pričujočega dogodka, na katerem so se poleg centra ponovne uporabe predstavili še drugi oblikovalci in ponudniki. Center ponovne uporabe je organizator tovrstnega dogodka Modne revije in vaša vloga je pri tem bistvenega pomena, že sama ideja, kako to, da ste se spomnili na tako pomembno akcijo, kot je Modna revija na področju ponovne uporabe. Pa glede tega, da krajevna skupnost Ormož ima praznik, ne, sem mislila malo popestriti, pa razveseliti Ormož, pa jim približati sam center ponovne uporabe, kaj mi delamo, pa kaj počnemo, pa s čim se ukvarjamo. Center ponovne uporabe predstavlja eno vodilno vlogo tudi na tem območju zaradi novih trendov. Kateri so tisti izdelki, ki so najbolj prepoznani in imajo pomembno okoljsko osveščenost, kar se torej proizvaja v centru ponovne uporabe? Pa pri nas je razgibano, to se pravi od pohištva, oblačil, nakita, torbic, gospodinjskih pripomočkov, vse možne variante pridejo v poštev. Torej, današnji dogodek predstavlja pomembno ozaveščevalno funkcijo na samem območju Ormoža. Kaj bi želeli sporočiti gledalcem? Pa, da so čim bolj več okoljsko ozaveščeni, da se čim manj odpadkov naredi. Če kaj imajo, odveč lahko pripeljejo k nam. Torej, izvajate tudi popravila, različne tovrstne aktivnosti. Marsikdo ne ve, da sploh lahko kaj popravi. Popravila imamo, glede oblačil pa tudi šivamo po naročilu. Ni muzga, da so sama popravila. Tak da. Se pravi, nobenega razloga, da ne bi ljudje prišli, se modno oblekli, uživali v tem in seveda tudi privrčevali. Ne, vljudno vabljeni vsi, bodo prijetno presenečeni, mi smo veseli vedno novega obiska, vedno nekaj novega je pri nas, tak da poceni se oblečejo, navdušeni so do pridejo, tak da. In torej tudi privrčujejo pri naravnih virih, pri materialih in to je ta ključna naloga, ki jo želimo sporočiti tudi naslednjim generacijam. Hvala lepa za to organizacijo, predvsem zato, ker, kot pravi predsednik krajevne skupnosti, to je nekaj, kar še Ormož ni imel in je še toliko večja zahvala za vašo organizacijo. Hvala tudi vam, da ste se odzvali po vabilu. Na pričujoči modni reviji so med drugim povedali, da je predstavljena kolekcija stilno brezčasna, ni omejena le na določeno sezono. Vsako oblačilo je pridelano za osebo, ki jo nosi. Pomembno je, da stranka oblačilo začuti, da poudari njeno osebnost. Še nekaj modnih dodatkov in že je tu edinstven slog, ki na različnih osebah lahko zgleda in deluje zelo različno. Tako so slovesna oblačila ali oblačila za vsak dan. Manekenka v izdelkih ponovne uporabe, kako se počutite? Dobar dan in lepo zdrav vsem skupaj. Odlično v vaših oblačilih. Kakšen je vaš občutek, ko se zaveste, da s tem, ko uporabljate to vrstne izdelke, omogočate zelena delovna mesta, varčujete s surovinami, ne podpirate neodgovornega potrošništva? So to kakšne posebne občutki? Ja, jaz se že ves čas zavedam pomena tega, ko uporabljamo stvari, ki so že bile uporabljene, saj jih je res potratno v stran zavrečte. Dejansko smo zelo potrošni in dejansko kupujemo ogromno stvari, zato je vredno, da se več teh stvari ponovno uporabi in zakaj pa ne, za nekoga zelo prav pride, za nekatere stvari pa pač lahko si dejansko olajšamo tudi finančno, če ne zmoremo nakupovati dejansko v kakšnih dražjih trgovinah. Glede na to, da gre za kakovostne izdelke, tudi blagovne znamke, torej izdelke brez kemije, bi lahko rekli, mislite, da so ljudje dovolj osveščeni o tej ponudbi tukaj v Ormožu?
Jaz mislim, da je nas je vsak dan več, ki se zaveda tega pomena teh ponovno uporabljenih stvari. Seveda niso to samo oblačila, tudi druge stvari, kot so kakšne, ne vem, oprema za kuhinjo, pohištvo, kakšne opreme za druga opremljena, ne vem, stanovanja, ne vem, za druge prostore. Zato je tudi vredo, da ne vem, res škoda neko oblačilo, ki še je vredo, se ga mogoče naveličamo, ga bi vrgli v stran, tako pa res lahko odnesemo nekam v trgovino, potem tam pregledajo, če je vse vredo in ga ponudijo tudi komu drugemu. Res je tudi, da verjetno vse gospodinje ne bi komu jim je, ne vem, nerodno mogoče komu samo tako podariti ta oblačila, tako pa le ne vemo, od koga so, komu damo in kje smo jih kupili, pa jaz mislim, da je to res pozdravljam, glavnem to čestitke, vse, res. Se pravi, to kruženje izdelkov, tako kot v naravi se kruži, se tukaj samo to pokaže, da je to možno. Ja, tako je. Hvala lepa. Hvala lepa tudi vam. Gre za ekološko neoporečna in zdravju ter okolju prijazna oblačila, saj so ob večkratnem vzdrževanju z oblačil odstranjeni pesticidi in kemikalije. Naj za konec povzamem besede voditeljice prireditve, ki je nagovorila prisotne. Torej, če imate radi sebe, svoje potomce, naravo in okolje, boste z odločitvijo, da oblečete oblačila iz ponovne uporabe, podprli skrb za zeleno in čisto okolje. Za vami ne bo ostal oglični, temveč zelen, cvetlični odtis. Danes bom osvežil videz stare škatle. Odrežemo ustrezen kos blaga. Napnemo ga in pritrdimo s tapetniškim spenjačem okoli stare škatle. Stari spalni sraj si odrežemo spodnji del, ki ga vstavimo v škatlo. Robove lepo zapognemo preko roba škatle, notranjega dela ne pritrdimo, da ga lahko po potrebi operemo. Naša škatla, ki jo lahko uporabimo za nakit, kozmetiko ali karkoli drugega, je končana.